En li pozdrav sem skupaj. Mi dva sva Aiko in Lauro in sva člana Kinotripove mladinske žirije. Danes pa bova vodila pogovor. No, na odr pa zdaj kar vabimo našega gosta Igorja Prasla, ki je med drugim tudi direktor festivala Animateka in zagotovo en največjih poznavalcev animiranega filma v Sloveniji. Tako da se lahko kar pridružiš. Ok, Igor, mogoče kar prvo vprašanje. Če bo pa kdo iz občinstva imel karkoli za dodat, lahko pa tudi samo dvigne roko, pa vam bomo dali mikrofon. Hvala, Lauro, hvala za to vabilo in prejno vsi zbežijo iz dvorane. Naj sam, v bistvu, kot ste prej Kinotrip navedli. Jaz se vabam na Animateko, 13. edicijo med 5. in 11. decembrom. Lahko program dobite od zgoraj v kavarni in pač pridite, ker imamo kar 8 celovečernih animiranih filmov letos, poleg tega, ki smo ga danes gledali skupaj. No, kaj, si postavljaš vprašanje? Ja, ne, zdaj sem začel, tako da na začetku mogoče, čeprav je, čeprav gre za koprodukcijo filma Ghibli, zagotovo ni nek tradicionalen ghibliovski film, tako da me zanima, če ti zdi, da je pri tem filmu gre bolj za studijski ali za avtorski pristop, kaj misliš? Tle treba razložiti v bistvu takoj eno zadevo. Ne? Zdaj, studio Ghibli, ki ga verjetno večina med vami pozna kot studio, ki ste ga ustanovila Isao Takahata in Hayao Miyazaki, v bistvu najbolj pomemben tudi v svetovnem merilu studio celovečernih animejev, ni praktično imel veliko pri tem filmu, namreč pred, mislim, da kar 10 leti nazaj, so Japonci, torej Takahata oziroma Studio Ghibli, poklicali Michaela Dodogdevita in so mu rekli, da če bo nekega dne imel željo in idejo realizirati celovečerni animirani film, namreč on je do tega filma posnel 3-4 kratkometražne animirane filme, sicer zelo, zelo uspešne, tudi z Oscarjem nagrajeno Father and Daughter, torej oče in hči, The Monk and the Fish je tudi njegov znan. No in David, ki je dobil ta klic, ne, se je malo strašil v bistvu ne, in seveda razveselil takoj. Ne. Japonci so rekli, nič, bat, imaš čas, torej, to je samo pač poslovna ideja, oziroma ker cenimo tvoje delo, bi se želeli s tabo delati celovečerni film. No. In on je takrat v bistvu ni imel nobene ideje, vendar ga je ta klic in v bistvu klic od nekoga, ki ga sam tudi neizmerno spoštuješ in ceniš in v bistvu imaš rad njihove filme. In je seveda rekel takoj ja, ne? Ampak v istem trenutku se je pa zelo zasekiral, kaj ti ustrašil se tega. Ne? Tako da praktično Studio Ghibli je bil tisti, ki je prvi ponudil denar, oziroma pač kot prvi producent nastopil. Nadaljni korak je bil, da so dobili Wild Bunch, ki kot producenta sicer gre za francoskega distributerja in imeli so na kupu že kar en lep kos, en lep del denarja za tak film realizirati, mislim, da nekje, da so budžeti nekje na 6, 7, 8, 9, tudi 10 milijonov evrov, ne? Take cifre se nam kar zvrti v glavi, no imeli so zelo veliko, ampak pole pa bilo, okay, kaj pa zdaj, ne? In potem je David odletel v Tokio in se je tam srečal. Miyazakija ni bilo nikjer v tej zgodbi, še v bistvu na koncu bom povedal, kaj je z njim bilo. In se je srečal s Takahato, ne? Isao Takahata, veliki režiser, producent, res uspešen režiser, tudi veliki humanist sam. In se je malo začela pogovarjati. Ne? In v bistvu je mu David takoj rekel, da mu je povedal, imel je neko osnovno idejo, kajti kot mulc, kot otrok je požiral pravljice, romane, mite, imel je zelo rad pač te zgodbe, neke pustolovske in tako dalje in je prišel na to, torej osnovna ideja je bila Robinson Crusoe, torej samotni otok in človek, ki poskuša iz njega zbežati, čeprav ne more. Ne? No in s Takahato, torej David je prosil Takahato, da bi bil njegov mentor praktično pri razvoju scenarija. In kljub temu, da je med njima bila ogromna barijera, jezikovna barijera, kajti Takahata govori samo japonsko, torej je bil med njima prevajalec, ki je vse prevajal, sta ona dva 2 leti postopoma in počasi gradila ta scenarij. In to je prišlo pač tako daleč, tle imam napisano, v bistvu se mi zdi to zelo pomembno, bom kar prebral, da ne bi kaj narobe povedal. Takahata mu je, torej David je potem se preselil nazaj v London, kjer živi in dela,
in so se občasno slišali, oziroma takrat mu rekel, kadarkoli rabiš, karkoli poklič, ni problema. Ampak mu je pa vmes poslal eno knjigo in ta knjiga je z naslovom Kvajdan, avtorja Lafcadia Hearna, v kateri so tradicionalne japonske zgodbe o torej, spreminjanju ljudi v živali in obratno živali v ljudi. Ne? To je pač ta japonska mitologija. In dejansko je Devitu manjkal ravno ta košček tega puzla, da je potem dejansko v sestavu se scenarij, da so bili vsi zadovoljni. Ko je pa prišlo potem do dokončanja scenarija in do tega, da se začne produkcija, mu je pa Takahata spet rekel, poslušaj, to ni Ghibli film, to ne sme biti japonski film, to ni naš film, mi smo tebe torej angažirali oziroma te poklicali zato, da bi naredil ti svoj film. No in takrat je bilo njemu vse jasno in praktično so potem glede na že kontakte, ki jih sam David imel, so se praktično odločili, da rabijo še enega producenta, Why Not Production je v stopu, ki pa ni imel pojma o animiranih filmih, nobenega do takrat ni produciral, samo igrane filme celovečerne. In so se potem dogovarjali, kaj pa zdaj narediti, ne? A ćemo ustanoviti studio, narediti torej ta pipeline, tako imenovani, torej produkcijo za realizirati ta film, ali ćemo angažirati studio, ki že obstaja. Ne? In so se potem odločili, mislim, da zelo, zelo pravilno, da bojo angažirali francoski studio Primalina Production. To je studio, ki je produciral tudi pri nas že viden omnibus celovečerni strah pred temo. In tako da je film praktično nastal 80% na jugu Francije, so pa potem tudi zaradi, pač, da bi ta budžet še povišali, mislim, da te cifre nisem zasledil nikjer, tako da ne, če kdo ve, ampak zihar smo tam nekje na 7, 8, 9 milijonov evrov, so dobili notri še Belgice, tako da praktično gre za japonsko, francosko, belgijsko koprodukcijo. In to je bilo to, to je ta zgodba. Miyazaki ga je pa videl, menda šele pred kakšnim mesecem, v bistvu se ni nič utikoval, ni hotel nič vedeti, in menda pravijo, da glede na to, da je on zelo tak grumpy man, oziroma tak tečnoba, ne, ker nima nobene lepe besede za nobenega, je zelo hvalil film po projekciji, tako da, da je pač to. Mislim, da so na koncu vsi zelo zadovoljni, še najbolj pa še avtor, ki je seveda naredil svoj prvenec, celovečerni animirani film, kar absolutno ni mači kašelj. No, zdaj si odgovoril že na precej vprašanj, ki jih imam še tle napisanih, ampak mogoče, mogoče čisto tako splošno, kaj, čeprav gre za japonski film, je posnet v tem nekem avtorskem, bolj evropskem slogu, nek, tako stripovski, zelo stripovski sem je zdel na nekih točkah kot Tintin, recimo ta belgijska šola, mogoče kakšne so razlike med to klasičnim stilom animacije in japonskim? Ja, zdaj, se, če poznamo pač japonske anime in mange, vemo praktično, kakšne so razlike. Oni uporabljajo zelo neke črte, zelo v bistvu se njihovi filmi večinoma, pa tudi stripi mange, na neko akcijo navezujejo. Ne? Obenem, še ena stvar mogoče, da se vrne nazaj. Ne? Zakaj je bilo to tako uspešno sodelovanje? Kaj ti v bistvu David sam je človek, ki ga zanima predvsem v bistvu moč narave. In v bistvu v tem vidi, tudi v svojih filmih vedno, so vedno te ptice, te čigre, ne, če se namotim, lastovice, ribe. To je zelo značilno za anime. Za japonsko, torej za azijsko filozofijo in sploh razmišljanje. In tudi Takahata, kot sam avtor, ki mu je bil mentor, se tukaj tako ulovila in praktično, ki mu je David rekel, da vidi v bistvu še preko tega človeka, Robinsona, naravo kot glavnega, glavni lik v tej zgodbi je bilo to in sta potem naprej v bistvu skupaj razvijala. Ampak zdaj to pač Tentena primerjavo neke evropske klasike, jaz pač bi rekel, ja, to je avtorski film, v katerem je pač ta nota avtorska oziroma tudi vizualni stil Michaela Dudoka Devita zelo viden, zelo izstopa. On je, mislim, da sam, čeprav v bistvu je bila tle cela brigada animatorjev, ki je film ustvarjala, je zrisal, mislim, zato ker jaz ga ne poznam sicer osebno, ampak sem ga parkrat srečal, pa en intervju poslušal z njim, praktično je zelo en tak deloholik, še bolj, kot so povprečno animatorji, tako vsi, ne? In tako da je tle poskrbel dejansko skoraj za popolnoma, oziroma cela vizualna podoba njegova, vsi, vsa ozadja, cela ta likovna podoba, cel, v bistvu kot praktično funkcija artistik direktorja oziroma umetniškega vodje, ne, je njegova tudi, poleg režiserja,
ko sem, mislim, scenarista takrata se ni hotel kot scenarist podpisati, tako da je praktično to avtorsko delo enega pač evropskega avtorja in tukaj mislim, da odseva, čeprav ravno to je pa zanimivo, da se približa toliko. Ne? Zdaj, približal se je pa tej estetiki Ghibli studija že samo zato, ker je toliko rešpektiral oziroma jih cenil, jih ceni in je se dejansko bal, ne? A veš, ampak ko so mu oni rekli, ne delaj japonskega filma, to ni japonski film, ti nisi Japonec. Ne? In mislim, da je potem rezultat nekje vmes in ravno zato, zaradi tega je tako čudovit in tako poln neke energije in... Mogoče, kako pa ta film izstopa iz opusa od Mihaela Duka, iz njegovega, drugače iz ostalih filmov, ki jih je posnel? Ja, se pravim, da v bistvu po mojem največja razlika je to, da je to celo večerc. Ne? Da praktično te njegovi kratki filmi, nekje 15 minut dolgi, med drugim... Očeta in hčir boste lahko gledali na 35 mm kopiji tudi na Animateki, ker je si ga ena žirantka zaželela v svojem programu. Tam je v bistvu celo eksperimentiral zelo veliko risavje s čajom, pri pač te neke... Ampak vidimo se v bistvu njegov stil, njegov podpis, te oblaki, te ptice, kot sem že prej rekel, v bistvu tudi te človeška bitja, ne, on jih dela taka, da so sicer, ko bi temu rekli, ikonoklastična, niso zdaj res neki pravi obrazi, s temi oči so samo nakazane nekimi pikicami, ne, ampak da vseeno take emocije nosijo, čeprav niso popolnoma realistično narisani. Ne, ampak to je pač njegov stil, ki ga je razvil. David ima že krepkih, mislim, da 65 let in celo življenje pač animira, riše, tako da je to to. Če mogoče še kaj iz občinstva, kakšno vprašanje za Igorja? Ok, ja, če ne pa kaj. Ok, film. Aha, kar? Sega ima. Hvala. Mislim, zgodba je kompleksna. Zanima me, če je več opcij, kako si jo razlagati. Lahko še enkrat misliš? Zgodba filma, ne? Zanima me, kako jo vi dojemate. Aha, ja. Se zgodbo vsakega filma vsak dojema malo po svoje, ne? In ravno to je fascinacija potem velikih filmov. Ampak za mene je to ena velika ljubezenska zgodba. Najprej, v bistvu zgodba o tem, da je narava tista, ki je najmočnejša na koncu, v bistvu, da se človek lahko sam prilagodi naravi. In ne, pač zgodba o preživetju. Ne. Čeprav ravno to, pač ljubezenska zgodba, mogoče v vseh filmov na Lifu najbolj močna. A je še kakšno vprašanje? Tako je, pa ti dojemaš, oprosti, lahko jaz njega vprašam. Ne se to, na koncu se mi pač film lahko potencialno tudi obrnil nekaj čist drugega. Na koncu v bistvu on ostane sam na otoku. Vprašanje je, a je že ves čas bil sam, pa si je vse to zmislil? Mogoče. Ok, film se nas je dotaknil na veliko različnih načinov, kot ste vi omenili, z zgodbo, z animacijo, z čudovito glasbo. V oči nam je naprimer padel ta barvni preskok, barvni dan, črno-bela noč. Kaj pa se tebi zdi, da dela ta film poseben, edinstven? Predvsem tudi to, da je brez dialogov. V bistvu to je ena taka zelo velika barijera oziroma en velik problem. In tukaj tudi v bistvu del zgodbe je tak, da so na začetku bili dialogi mislim, verzi scenarija je bilo verjetno zelo veliko. Zato, ker si ni mogel predstavljati avtor, da torej moški pride k ženski in da jo brez besed osvoji. Ne. On je rekel, da tam je imel pač ten stavek, mogel biti en pasus, ne, karkoli, da bi povedal. Ne. Ampak ker te besede nekako niso stale, so jih obračali gor in dol, so se na koncu odločili, da bi probali brez in mislim, da je bila to super odločitev, ker ravno v bistvu ta vse ostalo drugo, kot se prej naštela in barve in ta vizualizacija in zvok in glasba mogoče za moj okus je malo preveč cheesy, koja je slovenska beseda za cheesy. Ja. No, malo sladno, ni čisto sladno, ampak malo preveč, ampak vseeno pač emocije jih nosi, zaradi tega, ker ni dialoga. Okay. Že prej smo omenili zgodbo,
A se ti zdi, da je sporočilo te zgodbe dobro predstavljeno širši publiki, naprimer mladim, pa poprečnemu gledalcu mogoče? To je film, ki ga lahko gleda vse generacije. To je v bistvu film, kjer uživajo lahko neizmerno tudi zelo majhni otroci, v bistvu če ne drugega, zato ker se bojo smejali onim rakom, ki okoli letajo, pa gledali fascinirani pač te želve, pa plavanje, pa to naravo, ampak tudi odrasli. In jaz sem vesel, da bomo na Animateki pač predvajali film pogovori oziroma v programu za starejše občanke in občane, ker v bistvu dvomim, da so v zadnjih velik letih gledali kakšen animirani film, ne risanko, ampak mislim, da ravno to, da je to pač umetniško delo, ki je risani, animirani film, ampak dejansko mislim, da ne pusti nobenega brez emocij potem oziroma mu prikaže v bistvu, oziroma lahko vsak, ki ga gleda, začuti v bistvu res to neko moč, to neko humanistično noto noter. Obenem pa ena stvar, jaz sem ga danes drugič gledal in v bistvu sem opazil še ene par zadevc, ta prikaz cunamija, mislim, da okay, lahko v Hollywoodu, ne vem, kakšne specialne efekte naredijo, pa to tudi mogoče v Cinema Verite, torej v igranem filmu prikažejo, ampak na ta način, kot je bilo tlele, ki se vse treslo in v bistvu res začutiš, kakšna je ta neizmerna močna raven. To, kar se je zgodilo v bistvu Japoncem zdaj pred kratkim, to lahko sam z animiranim filmom na ta način prikažeš. A je mogoče še kakšno vprašanje iz publike? Zdaj zadnja priložnost, kar opogumte se. Ne? Ok, potem pa samo še zadnje vprašanje zate, Igor. Kakšna bo nadaljna pot filma glede distribucije pri nas v Sloveniji? A bo film mogoče videti še kje? Jaz sem zelo vesel, da sta letos na Lifu kar dva celovečerna animirana filma, poleg Rdeče želve tudi Mavide Kuržet, Bučko, švicarskega avtorja Claude Barrasa. In za tema dvema filma stoji en distributer, Demiurg distribucija, jaz bi se zahvalil v bistvu Vasi da, in Sveti, da sta kupila ta dva filma. Film gre, vsekakor bo šel v distribucijo, jaz upam, da bo pač imel čim več gledalcev po celi Sloveniji. Je pa treba to povedati, v bistvu, da že to, da imamo na Lifu dva celovečirca, mislim, da je to prvič prezepoli, smo že strpi dolga leta nazaj, nekaj o tem pove to, da sta oba filma bila prikazana v Kanu in imela zelo velik uspeh. In to, kot sem že prej povedal, da na Animateki letos prikazujemo kar 8 celovečernih animiranih filmov, kar priča, da so zadnja leta, zadnjih 5 let produkcije, predvsem v bistvu govorimo tu o Evropi, o Franciji, Belgiji, Španija tudi, da je čas v bistvu res zrel za te celovečerne animirane filme, ki niso komercialni, ampak to, da se avtorski celovečerni animirani filmi prebijajo nekako pred velika občinstva, to se mi zdi zelo pomembno in sem zelo vesel zaradi tega. No, zdaj bomo pa počasi zaključili. Igor, najlepša hvala, da si danes vzel čas in da si tukaj z nami. Hvala tudi publiki. Vljudno pa ste vabljeni, da si ogledate še ostale filme z oznako Kinotrip. V nedeljo 13.11. ob 3. je v Kinodvoru na sporedu brazilski film Nisem tvoj sin, kjer se bomo po filmu pogovarjali z družinsko terapevtko Ireno Matko Lukan. Najlepša hvala in uživajte še naprej. Naj vas film odpelje.